Elizabeta, edina hčer že pokojnega prestolonaslednika Rudolfa, je odraščala pri starem očetu ter rođencu cesarju Francu Jožefu I. Za svoje čase je bila izjemno visokorasla, zato so se ji primerni ženini ugibali. Na nekem plesu se je zagledala v še višjega Ota von Windisch-Graetza. Ta se zanjo ni zmenil, a mu je cesar enostavno ukazal, da jo poroči. Po poroki sta še isti dan, to je bilo 23. januarja 1902. leta, pozno zvečer z Dunaja prispela v Lesce. Vsa pot do graščine njegovega očeta na Mlinem je bila osvetljena z lampioni. Ta poroka je bila izjemno pomembna za promocijo Bleda, saj so o njej poročali vsi tedanji svetovni mediji. Cesar je Ota sicer povišal v kneza, vendar je bil po rangu še vedno nižji od soproge, ki se je zaradi tega morala odpovedati prestolu. Ja, lepo pozdravljeni vnovič. Pred 2 tednoma sem začel govoriti o začetkih rodbine Habsburg, ne čisto o začetkih, kako zlezejo z tistega svojega gradu in pridejo do cesarske krone, ampak kako se začenja njih tisti trenutek največjega vzpona in ta se zgodi okrog leta 1500. Rekel sem, to je zgodba par porok, dedovanj in posledic za vso evropsko zgodovino. S tem smo zadnjič začeli. Predvsem s prvo od 2 velikih porok, to je bila poroka cesarja Maksimilijana in Marije Burgundske. Danes nadaljujemo z drugo poroko in s to poroko se pravzaprav Habsburžanom odpre pot v državo, ki je bila za njih najpomembnejša, za lep del nadaljnega razvoja, to je Španija. Ne bom sicer še toliko govoril o španskih Habsburžanih, to bo vendarle kolega Miloš na enem od prihodnjih srečanj, bom pa odprl vrata tej zgodbi. Večji del današnjega predavanja bo namenjen eni ženski, ki sploh ni Habsburžanka. Je pa mati, prednica, se pravi mati, babica, prababica in tako naprej, vseh Habsburžanov, ki so sledili vse do danes. Izjemno pomembna dama, ena najznamenitejših žensk v evropski zgodovini, bi lahko rekli, znamenita je pa predvsem zaradi svoje blaznosti. S tem se ne more veliko ljudi pohvaliti. Ampak ravno ta blaznost, ta norost je tisto, kar je dela najbolj zanimivo. Je to res norost? Je bila res blazna, ali je to zgolj zgodba, s katero so jo poskušali moški iz njene bližine odstraniti, jo narediti nenevarno, jo narediti nesposobno in tako namesto nje zavladati. Zdi se, da so to počeli njen oče, njen mož in njen sin. Poskušali bomo torej ugotoviti, če je bila res blazna. Zdaj, jaz se ne domišljam, da sem kak psihiater, da bi to ugotavljal ali kaj podobnega, ampak cel kup stvari kaže na to, da mogoče le ni bila tako nora in tako blazna, kot njeno ime priča. Gremo torej pogledati zgodbo Ivane Blazne. Njena starša, spoznali smo jo že zadnjič, Ferdinand Aragonski in Izabela Katoliška. Los Reyes Católicos ima pravijo Španci. To je kraljevi par, ki je, kot sem zadnjič vam razlagal, s poroko združil Kastilijo na eni strani in Aragon na drugi strani, združil Španijo in na koncu sta zasedla še Granado, torej zadnjo maursko utrdbo na Pirenejskem polotoku in s tem združila precejšen del Pirenejskega polotoka v to, kar imenujemo danes Španija. Imela sta cel kup otrok, tole genealoška tablica, ki je sicer v španščini, ampak boste brez težav razumeli, Izabela in Ferdinand, to so potem njuni otroci. Najstarejša je bila Izabela, drugi je bil Juan, potem je Juana, ta nas zanima, potem sta bila pa še Marija in Katarina. Zdaj, od vseh teh, poleg Ivane, najbolj slavna Katarina ali Katalina, tu piše. Zakaj? Ker se je poročila zaporedno z 2 angleškima princema. Na prvega, to je Arturja, so vsi pozabili, čeprav ima fajn ime, na drugega, Henrika VIII, pa ni pozabil nihče. To zgodbo pa poznate. Ampak to nas zdaj ne zanima, samo toliko, da vas spomnim, kje točno smo. Nas bo torej zanimala
Ivana. Zdaj, o njej v resnici ne vemo kaj dosti, ker ni bila prvorojena, in ker ni prvorojena, se pač o njej ne poroča kaj dosti. O prvorojenih otrocih je vedno več znanega, o mlajših ni tako pomembno. Tako ne vemo čisto dobro vemo, kdaj je bila rojena, ampak nič kaj dosti v njenem otroštvu ali čemerkoli podobnim. Šele potem, ko je postala prestolonaslednica, pride v ospredje in tule imate eno miniaturo, ki prikazuje Izabela in Ferdinanda s prestolonaslednico Ivano. Zdaj, vemo, da je bila rojena v Toledu. Toledo je sicer, kaj ne rečem, krasno mesto, ta fotografija po svoje pove vse, mesto z izjemno zgodovino, tudi mimogrede od antične preko vizigotske, maurske do krščansko-španske. Fantastično mesto z svojo lego in vsem, tako da odraščale v lepem kraju, ne da bi bilo to zdaj za to zgodbo tako pomembno. Vemo pa iz posameznih poročil, da je bila, tako kot njena mati, dobro izobražena, da je govorila italijansko in francosko, poleg seveda kastilščine, da je znala nekaj latinsko. Sklep bi bil skratka, da so takrat Španci še bili nadarjeni za tuje jezike, lastnost, ki so jo do danes v glavnem izgubili. Zelo rada je imela dalje glasbo, bila pa je, kot pravijo poročevalci, samosvoj in tih otrok, vase zaprta in globoko verna. In pisci, ki pišejo o njej, že pravijo, tu se že vidi, tu se že čuti, torej napoved njene duševne bolezni. Zdaj, njena zgodba, njeno življenje, ona sama postane zares pomembna, kot smo zadnjič rekli, ko se njena starša, Ferdinand in Izabela, odločita, da se bosta povezala s cesarjem Maksimilijanom in da bosta to zvezo nadgradila, da jo bodo nadgradili s poroko, da bo prišlo do dvojne poroke in to je ta dvojna poroka, ki jo boste lahko doma natančneje preučili. Vsi ste dobili to genealoško tablico, ta rodovnik, ki je mimogrede moje delo in če so gor kakšne napake prevzemam, zato so da vso odgovornost. Kakšna letnica je gotov, ki je se zatipkala, ampak generalno vzeto sem pa poskušal na njej izrisati ta problem torej habsburške rodbine na prelomu 15. v 16. stoletje. Tule imamo Ivano Blazno, torej hčerko Ferdinanda in Izabele, ki se poroči z Maksimilijanovim sinom Filipom, njen brat, starejši brat Juan de Castilla Aragon, pa se poroči z Filipovo sestro Margareto Avstrijsko. Gre za eno od teh slavnih dvojnih porok, po katerih Habsburžani najbolj slovijo. Potem so seveda še drugi bratje in sestre od Ivane, kot je Izabela, ki se poroči na Portugalsko. Mimogrede, tam Manuel, portugalski kralj, se zaporedoma poročil z dvema sestrama od Ivane, z Izabelo pa potem še z Marijo. Najmlajša Katarina pa se, kot smo že rekli, poroči slavno v Anglijo in je bila prva od šestih žena Henrika VIII, tista, ki jo je najprej zavrgel. In tista, ki je celo preživela brez obglavljenja, kot vemo. Ampak to je, kot rečeno, druga zgodba. Skratka, ta dvojna poroka je bila izjemno pomembna. Ta dvojna poroka je zapečatila zvezo, oziroma bi morala zapečatiti zvezo med Kastiljo in Aragonom na eni strani ter habsburškimi posestmi oziroma cesarjem Maksimilijanom na drugi strani. Pa ni bilo čisto tako, čeprav se je za Habsburžane dobro izteklo, kot bomo videli. Zgodba se torej začne leta 1496, takrat je še ne 17-letna Ivana stopila na ladjo, ki je potem odpeljala stran od domovine, stran od družine in nasproti zaročencu. Zaročenec je bil seveda na Nizozemskem, oziroma nizozemskih deželah, bi se reklo bolj kot ne v današnji Belgiji. Na pot ne gre ena ladja, na pot je bojda šlo 10 ladij. Obstajajo tudi viri, ki govorijo o 100 ladjah ali več 100 ladjah, ampak to je značilno pretiravanje. Vsekakor pa je v spremstvu bilo več kot 1000 oseb. Ogromno najrazličnejšega materijala, dote in raznih predmetov. Mesec dni kasneje je ladja prispela v Antwerpen. 3 mimogrede so se bojda na poti potopile in le mesec dni kasneje po priplutju
19. oktobra 1496, 3 tedne pred 17. rojstnim dnevom, je prvič ugledala svojega lepega moža, Filipa Lepega. Srečala sta se v kraju Lier, blizu Antwerpna. In to prvo srečanje je bilo, tako se opisujejo to razni pisci, usodno. In razni biografi to znajo zelo slikovito opisati, tako da bom kar en tak opis prebral. To ni zgodovinski opis, ampak je pa ustrezno plastičen. Tako pravi pisec. Filip je bil plavolas in čvrsto grajen. Na en sam mah, kot bi vzplamtel smodnik Ivaninih izrinjenih in zavrtih čustev, je v neizmerljivih globinah njene duševnosti prišlo do prave eksplozije. Filip pa je vzrl dekliško zardevajočo 17-letnico, mlado, vabljivo telo. S komaj zadrževano nestrpnostjo se je podvrgel uradnemu predstavljanju aristokratskega plemstva. Brž ko se je končalo, pa je ukazal najbližjemu duhovniku, naj jo pri priči poroči. Nuja in poželjenje sta bila na obeh straneh velika. Po obredu je Filip Ivano naglo odvlekel iz dvorane, v pritlični sobi stare palače, ki je gledala na šumečo reko, sta strgala obleko iz sebe. In tako naprej. Spet naredil bom piko tam, ko smo še spodobni. Pa tudi pisec ne nadaljuje, ne. Vsem je jasno, kam gre. Zdaj, v pristnost tovrstnih opisov pri raznih biografih kaže dvomiti, ampak tudi sicer v virih je to nekaj, kar smo, če se spomnite, ob našem prejšnjem srečanju pred 14 dnevi že srečali. Na skoraj enak način, z nekaj manj strasti, pa vendarle, sta se zaljubila drug v drugega Filipova starša, Maksimilijan in Marija Burgundska. Tako da to je pravzaprav neke vrste topos, obrazec, po katerem se opisuje ljubezen. Zdaj, da ta dogodek mogoče ni tako pristen, kot ga tu opisujejo, dokazuje, da se je prvi otrok rodil šele 25 mesecev kasneje. In ne 9, kot bi človek pričakoval glede na strast in glede na to, da Ivana ni imela nikdar kakih posebnih težav z zanositvijo oziroma da je rojevala otroke za otrokom. Začelo se je torej strastno. Tu imam še dva portreta, ki sta pa nalašč tako postavljena, da kot opazite, nekdo gleda stran. To že kaže na probleme, a ne? Zdaj, prvih 5 let zakona je bilo srečnih ali pa vsaj mirnih. In problem je bil, da so se skozi skregali, ker so bili Španci na Nizozemskem malo zapostavljeni, da z njimi slabo ravnajo in podobno. Po drugi strani pa diplomati že pišejo njeni materi, da je Ivana potrta in nerazpoložena. In spet, ko o tem želijo pisati pisci, ki jo vidijo kot blazno, rečejo, aha, se je že začelo. Ampak razlog je v nečem drugem in o tem imamo cel kup podatkov. Razlog je v tem, da sta pred nami upodobljena imela zelo različne poglede na zakon oziroma zakonsko življenje. Ona je bila njemu povsem predana. On pa, no ja, se razumete, on je bil pa zelo lep, pa bil je Habsburžan, pa kar je najpomembnejše, bil je moški. In razumljivo je bilo za moškega v njegovem položaju, v njegovi mladosti, da se ukvarja tudi še z drugimi ženskami. To je bilo vendarle nekaj čisto normalnega. Filip se je sicer ženi intenzivno posvečal, zato imamo v prvih 5 letih njunega zakona 3 dokaze. Prvi dokaz je Eleonora, drugi dokaz je Karl in tretji dokaz je Izabela. To je njuni prvi otroci, 3 otroci iz prvih 5 let zakona. Tako da ravno ignoriral je ni. Ampak Filipa je vseeno zanimalo še kaj drugega, malo več pestrosti v življenju, če rečem tako moško, šovinistično in se vsem damam, ki so tu prisotne, najglobje opravičujem. Po drugi strani je bil Filip živahen, veselo življenje, pojedine, lov, zabave.
Ona, njena edina ljubezen ali pa edini smisel njenega življenja pa je bila blazna ljubezen do moža. In v tej točki je bila Ivana res od vsega začetka blazna. In to je postajalo za Filipa obremenjujoče, nadležno. Filip je rab, če nič drugega, flirtal, osvajal in ženino ljubosumje ga je od žene še bolj odvračalo. In med obema zakoncema tako vlada prepir, viharno ljubosumje, obtoževanja in tako naprej. In Filip jo je bojda lahko vladal samo tako, da ji je kratil zakonsko posteljo. To pa pomeni, da se zvečer ni napovedal na obisk, kar je bilo v tistem času nujno. Tukaj imam še en posnetek. Poročne pogodbe med Filipom in Ivano. Zelo pomemben dokument, suhoparno ustrezno, ki pa jasno pove, kaj je v ozadju in Španija in potencialno krona, v končni fazi bo to postalo aktualno. Tu imam še en posnetek z Filipom Lepim in Ivano Špansko ali Ivano Blazno, tokrat v kostumih tiste dobe. Na njem, zelo pomembno, in to je mogoče najpomembnejše na tej sliki, pa vidite cel kup grbov. Ja? In to so grbi, ki so španski. On se tudi nam že predstavlja kot španski kralj, slika pač nastala malo kasneje. Tule gor imate Kastilja, to je grad, in Leon, Kastilja in Leon, tako se imenuje Kastilja. Na drugi strani imate aragonske embleme in seveda bo izravno prišli še vsi drugi. Skratka, tako sta izgledala. Kot rečeno, rojevajo se otroci in tule so tisti prvi. Najstarejša je bila Eleonora, potem je sledil Karl in potem je sledila Izabela. Ostale bomo še napovedali. Po smrti njene starejše sestre Izabele in njenega starejšega brata Juana, to sta bila ta dva, je postala Ivana najstarejši otrok, najstarejši živ otrok španskega kraljevega para. Ivana je s tem postala prestolonaslednica in zato sta se morala iz nizozemskih dežel odpraviti v Španijo. Namreč, da sprejmeta prisego zvestobe kastilskih in aragonskih državnih stanov kot prestolne naslednice in njenega moža prestolonaslednika. Namreč kot par sta nastopala skupaj, zato kot rečeno tule že vsi znaki njega kot vladarja. Novembra 1501 sta krenila in to je bila dolga pot iz te nizozemske oziroma nizozemskih dežel, kot so jih imenovali, v tedaj že združeno, ampak tu na zemljevidu še vedno naznačeno ločeno, Kastiljo in Aragon. Mimogrede, ti dve barvi lepo kažeta torej kastilski del in aragonski del, v kateremu spada še lep kos, seveda južne Italije, Sicilije, Sardinije, Balearov, ena lepa dediščina je bila to. Potovala pa sta ne po vodi, kot je ona pripotovala tja, potovala sta, kot je tule puščica naznačuje, preko Francije. Preko Francije, ki vlada Ludvik XII in Ana Bretonska. Obeh se spomnite verjetno izpred 2 tednov, ko smo govorili o zapletih v odnosih s Francijo. Ampak zdaj teh zapletov več ni. Pot preko Francije je bilo eno neskončno potovanje z svečanostmi, zabavami, v katerih Filip uživa, Ivana pa mrko gleda predse. Ob tej priliki so njuno hčerko tudi zaročili s sinom Karlom, kar je povzročilo veliko slabe volje tako v Španiji kot v cesarstvu. Kakorkoli 1502 prijeta v Španijo in v Toledu so kastilski kortezi počastili par, prisegli zvestobo. Z aragonskim je bilo nekaj več težav, ker niso bili navajeni na žensko nasledstvo, ampak je tudi to šlo. Potem pa hočeta iti nazaj domov, ampak Ivana ne more, ker je spet noseča. In zato ostane v Španiji, medtem ko se Filip vrne na Nizozemsko, češ, da ne more več prenašati tega obupnega španskega podnebja, bolj verjetno pa je, da se je želel rešiti ljubosumne žene. In celo leto se nista videla. In Ivana je bila obupana. Spet piše pisec, od ure, ko je odpotoval, je zapadla v globoko utožnost in dan in noč je posedala z v tla uprtim pogledom, pogreznjenim v molk, ki
ki so ga samo kdaj pa kdaj prekinjali izrazi silovite nejevolje. Ivana je rodila sina, Ferdinanda. To bo postal naš Ferdinand, bo neposredno vladal tudi našim krajem, kot cesar v končni fazi, ampak rodil se je v Španiji. Zdaj, ko je rodila, bi se hotela vrniti, pa se ni mogla. Filip se je mudil pri očetu Maksimilijanu Tirolskem. Tako je Ivana obtičala v Španiji, pot nazaj na Nizozemsko ali proti Franciji pa ni bila mogoča, ker sta se vmes Španija in Francija znašli v medsebojni vojni. Ivana, ločena od svojega moža, je postala obupno nemogoča. Nenehno se prepira z materjo in nista mogli živeti pod isto streho, zato so Ivano prepeljali v grad Trdnjavo, Castillo de la Mota pri Medini del Campo, in to je ena mogočna grajska zasnova. Če boste kdaj po tem koncu Španije potovali, se bo gotovo znašla na seznamu tistih obveznih ugledov. No in tu je naša Ivana nekaj časa bivala. In tu je dobila končno Filipovo pismo. Ključno vprašanje v pismu je, ja, kje pa si? Zakaj ne prideš? No in tu pridemo do enih zanimivih vprašanj, kaj se točno tu dogaja. Razni pisci domnevajo, da so v zadnji špekulacije njenih staršev in Filipa, da je njeni starši niso hoteli spustiti nazaj Filipu, zdaj ko je postala prestolonaslednica, da so imeli kot nekakšno talko, ker če bi jo spustili k Filipom, bi Filip na njo preveč vplival in bi s tem vplival v končni fazi na politiko Španije. Mati jo torej želi na vsak način zadržati, ampak po tem pismu je več ne gre zadržati. Sledilo, mati je ukazala, da je vendarle ne izpustijo, sledi pa prvi izbruh besa. In to vsi pisci opisujejo. Bom spet prebral. Zapadla je v kar najbolj divje besnenje, kričala je grožnje in nesmiselna povelja, skakala sem in tja kot razdivjana punska levinja. Kričala je na Fonseca, to je bil škof, ki je za njo skrbel, da ga bo dala usmrtiti. Opotekala se je med vojaki in služabniki, ki so tamkaj stali kot okopani, ukazovala jim je, grozila, jih rotila, ne odprejo vrata, nazadnje se vrgla proti zapornici in se oprijela železnih palic. Tam se je njen srd zlomil, brezmočno je strmela ven. Ostanek dneva je prebila negibno oprijemajoč se rešetke. Vso zimsko noč je prebila zunaj, drgetaje v ledenem vetru. Takšna je bila njena ljubezen. Nekaj dni kasneje je iz Segovije prišla njena mati Izabela in ker Ivana še vedno ni hotela nazaj v Trdnjavo, je potem popustila in dovolila hčerki, da odide, da začne s pripravami na odhod, in čez čas je dejansko odplula in aprila 1504, kot pravi pisec, dosegla kraj svojega gorečega hrepenenja. Ležala je v njegovem objemu. Pri tem je zanimivo, da je sina Ferdinanda, ki smo ga omenili, pustila kar v Španiji, kot je prej pustila prve 3 otroke na Nizozemskem. Iz tega mnogi pravijo, to je spet en čuden odraz, ženska, ki ne skrbi za svoje otroke, je očitno zmedena in podobno, ampak v resnici je bil odnos do otrok pač drugačen, kot je danes. Potem, ko se je vrnila, bi morala biti seveda srečna, ampak Filip jo težko prenaša. Čeprav je želel, da pride iz političnih razlogov, pa je težko prenaša. In njuno razmerje bi bilo verjetno normalno in brez težav, če bi Ivana razumela, da je ženska in da je Filip moški. Zdaj ne govorim, da niso bile jasne te biološke zadeve, ampak razumeti bi morala socialno ali pa psihološko, kaj je lastnost enega in kaj drugega. Z drugimi besedami, v tistem času je bilo normalno, da moški Filipovega ranga ima redne skoke čez plot, kot sestavni del moških potreb. Ampak ona v tej točki zagotovo ni bila normalna. Ona je razumela, kot da ji mora biti zvest. Si predstavljate? In jasno je bila v očeh tedanjih ljudi v tej točki nora.
Ne razume tega. Mislim, kaj komplicira ženska? Ko je pa vendarle jasno, da pač moški ima določene potrebe. In v tem času je bilo to, kot rečeno, običajno. Na francoskem dvoru je bilo povsem običajno, da ima francoski kralj poleg žene še uradno ljubico. Celo kakšen francoski kralj, ki je očitno imel rajši moške kot ženske, in takih je bilo kar nepar, so imeli uradne ljubice. Torej, če imajo geji poleg žene še ljubico, zakaj ne bi bil en moški, ki ima zares rad ženske, kot je imel Filip Lepi. In ko je prišla Ivana nazaj, je ugotovila, da ima Filip metreso, da ima uradno ljubico. In to je bilo za njo nesprejemljivo. In spet imamo opise, kako je tej metresi, tej ljubici v navalu besa škarjami porezala njene krasne plave lase in jo oklofutala. Razširijo se tudi govorice, da je z nožem razmesarila obraz, da jo je ubila, da so jo zakopali v vodnjaku in podobno. Ampak to je sestavni del takih zgodbic. Filip jo je zdaj moral ukrotiti. In ukrotil jo je tako, da je zaprl v njene prostore, sodeč po govoricah jo je tudi pretepel. Ivana se na to odzvala z gladovno stavko. Zdaj, to niso le družinski prepiri zdaj v ozadju, kar nedvomno so. In družinsko nasilje, da ne boste mislili, da to kakorkoli gledam tako površno. Ampak v ozadju so tudi politični interesi, predvsem Filipa, ki mu je jasno, da je Ivana njegova vstopnica v Španijo. Torej ne more z njo početi, kar bi hotel, ampak jo mora vezati nase. In sploh postane to aktualno tega istega leta 1504, ko doseže Nizozemsko novica iz Španije, umrla je Izabela I. Kastilska, reina katolika, katoliška kraljica, Ivanina mati. Zdaj, to je bil ključen trenutek v njunem razmerju. Izabela Kastilska je na smrtni postelji narekovala oporoko. In umrla je mlada, 53 let je bila stara komaj, in ta smrt je bila presenečenje za vse, umrla je torej sorazmerno zgodaj. Njena oporoka pa ni bila toliko presenečenje, koliko je bila problematična v eni klauzuli. V oporoki je Izabela imenovala Ivano za svojo dedinjo, kar je razumljivo, to je bila njena najstarejša hčerka, najstarejši otrok, ki je bil še živ. Ampak pomembno je, da je v tej oporoki v eni od klauzul zapisala, če bi bila Ivana odsotna ali nepripravljena ali nesposobna sama izvajati vladarske posle, naj bi regentstvo prevzel Ferdinand, njen mož, Ivanin oče, do polnoletnosti Ivaninega najstarejšega sina Karla. In ta klauzula je zapečatila njeno usodo. To klauzulo bodo izkoriščali njen oče, njen mož in v končni fazi njen sin. Zdaj, Ivana je bila dedinja, da se razumemo česa, bila je dedinja Kastilije. Ferdinand vlada še naprej Aragonu. Španije v bistvu še ni. Španija je nastala, ker sta se Izabela Kastilska in Ferdinand Aragonski, vladarja vsak svojega dela današnje Španije, poročila. Zdaj, ko je eden od obeh umrl, je Kastiliji vladala hčerka od Izabele, se pravi Ivana. Aragonu še vedno vlada Ferdinand. Tako da Izabela je lahko prevzela samo ta del dediščine, potencialno, da se razumemo, za kaj gre. Zdaj, kastilski kortezi, plemiči, so prisegli zvestobo Ivani in Filipu. Seveda pa je ta zvestoba delovala le preko Ivane. In to je bila priložnost, ko lahko Filip Lepi
svojo ženo, aktivno stopi v špansko politiko, seveda pa je na obzorju nek konflikt interesov, ker Ferdinand je bil pa zdaj navajen skupaj z ženo vladati celi Španiji. Zdaj, kako se je to odvijalo, je zelo zanimivo in vredno malo bolj podrobnega pogleda, ampak preveč kot toliko natančno niti ne moramo iti, pa vendarle. Ferdinand je priznal to oporoko in svojo hčerko Ivano razglasil za naslednico. Takoj naslednji hip pa Cortesom pojasnil zadeve. Ivana ima psihične težave, ne more vladati. In pustil je, da ga imenujejo za regenta. Filip pa Ivana sta bila jasno daleč stran, sta bila na Nizozemskem, ampak Filip tudi piše Cortesom, da ni res, ženo sta zakonita naslednika, pošlje od poslance, ki podkupujejo, pripravljajo teren. Zgodba je bila tako kot en vohunski roman. Oče je pa tudi Ivani poslal od poslance, da jo prepričajo, da napiše pismo, v katerim očeta pooblašča za regenta. Filipovi ljudje tiste od poslance prestrežejo in Ivani prisilijo k preklicu pisma. Komplikacije na vsak način. Filip je v končni fazi osamil Ivano in jo zaprl, da bi preprečil, da bi imela stike s komorkoli iz Španije. In to je čas, ko bo Ivana mimogrede rodila še enega otroka, hčerko Marijo. Filip je obenem se že videl na prestolu Kastilije in je tudi že sklepal mednarodna zavezništva. Z Ludvikom XII., francoskim kraljem, z očetom, cesarjem Maksimilijanom, je sklenil pogodbo, po kateri Ferdinandove navzočnosti v Kastiliji ne bodo trpeli. Zdaj, to razumemo, da je oče podprl sina, ampak zakaj so Francozi podprli Filipa? Čisto enostavno, boljša je Španija v dveh kosih, kot Španija enotna. Ampak tudi Ferdinand je vrnil udarec, Ivana je tudi njegova dedinja, če ko bo enkrat umrl. Ferdinand se je pa zato poročil in poročil se je z eno francosko princeso in sklenil, da torej Cortesi so priznali Ivanino dediščino samo pod pogojem, če on, Ferdinand, ne bo imel dodatnih potomcev. V ta namen se je poročil. In ker se je poročil s francosko princeso, je francoski kralj stopil na njegovo stran. Zdaj, kako vidite, je to zelo komplicirano, to dedovanje. Na vsak način je bilo pa ključno, kdo bo v Španijo prišel prav čas. In Ivani in Filipu se zdaj mudi. Namesto po kopnem čez Francijo greste zdaj malo bolj na hitro, kot je tule na zemljevidu naznačeno, po morju, da bosta lahko prevzela dediščino. 1506 odplujeta, oziroma preden sta odplula, je prišlo še do enega incidenta, ki ga moram omeniti. Ko so se basili gor na ladje, je Ivana nekaj opazila. En kup enih plavolask je bilo na ladji. In je rekla, to pa ne ušlo. Ne? Še v Španijo bi jo vlekel sabo. Pa ne eno, več njih. In ni hotela na ladjo, dokler ne bojo te ženske zginile. Ampak zmagal je Filip. So šle zraven. Končno odplujejo in na poti so imeli legendarno slabo vreme. Obupno nevihta in vse je strah. Ivana pa ohrani hladno kri, rekoč, to spet vsi viri navajajo, da še nikoli ni slišala, da bi kak kralj umrl v viharju. Torej, ona je kraljica, ničim ne bo hudega. Zdaj pa, vsi pisci potem sklenejo, očitno je nora. Ampak to je nora zato, ker je to rekla ženska. Če bi to rekel Filip, ki tega ni rekel mimogrede, je bil samo lep, ne tako pogumen, če bi to rekel Filip, bi pa rekli, Madonca, koliko je pogumen. Torej, kot vidite, je precej te njene blaznosti in cel kup elementov, zaradi katerih je blazna, zgolj tu zaradi tega, ker je ona ženska. Ne, ker bi v resnici bila nora. Torej, njena norost je spolno pogojena, bi človek rekel. Kakorkoli, k temu se bomo še vrnili. Končno pristaneta v La Coruniji in po pristanku Ivana pravi, da se ne bo udeležila nobenega uradnega opravila, dokler se ne posvetuje s svojim očetom.
Ferdinand je potem popustil in dejansko se je s Filipom srečal. Sledilo je eno zanimivo srečanje, na katerega je prijahal Filip z močnim oboroženim spremstvom. Ferdinand, njegov tast torej, pa je prijahal sam, neoborožen in na oslu. Filip je potem seveda izpadel kot militanten in ona dva sta se potem dogovorila, sledil je tako mir v Salamanki. Ferdinand je izjavil, da se je pripravljen Kastiliji odreči, zdaj ima novo ženo in po tem dogovoru je odpotoval v Neapelj, ki je bil seveda del njegovih posesti in prepustil svojih hčerki in njenemu možu, zetu, da zavladata, da prevzameta oblast v Kastiliji. S tem je bila zadeva zaključena. Ampak v tistem trenutku, ko so se razšli, je Ferdinand rekel, da je bil prisiljen v ta podpis. On je bil neoborožen, Filip je imel pa sabo vojake. Skratka, tako je preklical ta sklep, kar bo pomembno malo kasneje. Filip je torej prevzel oblast na nek način preko svoje žene, ampak imel je en sam problem zdaj. Problem, da ni bil to, kar se je na novcih že označeval kot kralj Filip I. Španski. In ta problem je bila dejansko njegova žena, Ivana. Ko je Ivana zvedela, da sta se Filip in njen oče dogovarjala mimo nje, je ponorela. Spet v tem si vidijo njeno norost. Ampak zakaj je ponorela? Ponorela je zato, ker sta se njen oče in njen mož dogovarjala o njeni oblasti za njenim hrbtom in mimo nje. Torej imela očitno politične ambicije. In to je povsem razumna reakcija, ne pa nora. Ampak ker je ženska, ki protestira za nečesa takega, so jo spet smatrali za noro. In Filip jo je dal enostavno zapret, češ da je bolna. Znašel pa se je to en admiral, Enriquez se je pisal, ki protestira v imenu plemstva in hoče govoriti s kraljico Ivano in v pogovoru z njo ugotovi, da je povsem zdrava. In po njegovi zaslugi je potem plemstvo Cortes razsodil, da sta lahko vladarja samo oba. Za Filipa to pomeni, da je lahko kralj, ampak le ob njej. Vladarja sta torej oba. In tule jo imate spet na eni miniaturi, upodobljena na prestolu, oba dva skupaj. Torej ni Filip samostojno zavladal, kot je želel. Kar pa spet ni tako slabo. Ampak za Filipa je postalo kmalu zelo slabo. Pred 14 dnevi, ko sem začel s predavanjem, je bil tak vroč septembrski dan. Danes je to samo še v spominu. Je zgodovina. Ampak če se predstavimo za 14 dni nazaj v tisti vroč septembrski dan, potem se pa predstavite s tistim vročim dnevom nekam v Španijo. In ni samo vroče, ampak je zelo vroče. Je 30 stopinj in več. No in tak je bil en septembrski dan leta 1506. Filip, star je 28 let mimogrede, je v kraju Burgos v severni Španiji, kraj, ki ima najlepših gotskih katedral v Španiji, igral eno igro, žogo, in se potem napil mrzle vode. Rezultat, vročina, mrzlica, krči, pljuval je kri. Zdravniki so seveda prišli, mu puščali kri, mu dali klistir in vse tisto, kar se naredi v tistem času. Ampak za čuda ni pomagalo. Tudi ponovno puščanje krvi in ponovno klistir ne. Bil je vedno slabši in po tednu dni je 25. septembra 1506 umrl. A je danes 25. septembra, ne? A vidite? Kako je treba ta predavanja načrtovati tako, da se ujemajo stvari, ne? Ja. To zdaj ni samo moja zasluga, da ne bo pomote, to je zgodovinsko društvo, ki je to predvidelo in tako, vse se pokrije. Torej, na današnji dan je umrl Filip Lepi leta 1506. Zdaj, Španci trdijo, to je čisto logično, da je umrl. Noben Španc se ne bo v vročini napil mrzle vode. Bojo pili vino, ne. Drugi pa so,
ne tako neumno, če pomislite, začeli šepetati o strupu in omenjali njegovega tasta Ferdinanda. Zdaj, a je to res ali ne, a se je res napil problematične vode ali je bila voda zastrupljena, ne vemo. O tem se je šepetalo, ampak Filip tega več ni slišal, Ivana pa še manj. Ivana je bila povsem sesuta in Španija je bila v tistem trenutku povsem sesuta. Namreč v trenutku se je vse sesulo, vse šlo v kaos, ni oblasti v Kastiliji, imate dve stranki, imate Flamce, ki so prišli s Filipom, ki želijo vladati in jasno jih Španci ne sprejemajo. Spet drugi kličejo po Ferdinandu, ki pa se nahaja, kot smo rekli, v Neaplju. In na koncu se plemstvo obrne na enega klerika, enega slavnega gospoda, če boste kdaj kaj brali v španski zgodovini 16. stoletja, mimo njega ne morete, to je kardinal Cisneros. Oziroma v tem trenutku je še nadškof v Toledu, postal bo pa tudi kardinal, ena pomembna osebnost mimogrede. In on je potem tisti, ki začasno stvari prevzame v svoje roke, ampak mu manjka kraljeve potrditve. Nobeden ne reče, torej Ivana se ne odzove in reče, Cisneros ima prav. Ivana, kaj počne Ivana? Ivana, mimogrede noseča je spet, zadnjič. Ivana se umakne v žalovanje, Ivana je povsem pasivna, kot da bi po smrti njenega ljubega moža zunanji svet zanjo nehal obstajati. Več mesecev se ni prikazala svojih soban, razen nekajkrat, ko je obiskala v bližini Burgosa kartuzijo Miraflores. V tej kartuziji so namreč, tja so prenesli krsto s Filipovimi posmrtnimi ostanki. In vsakič, ko je šla tja, so ji morali krsto odpreti in ga ji pokazati. In iz tega so se potem razširile govorice povezane z njeno domnevno duševno boleznijo, kjer so ji pripisovali vse mogoče perverznosti do nekrofilije. Zdaj, tega ne smemo čistko gledati, je res poljubljala njegovo truplo ali ne, ali je zgolj hotela preveriti, če je truplo še tam, ker hoteli so ga tudi ugrabiti, ne vemo. Filipova želja je sicer bila, da ga pokopljejo v Granadi, novo osvojenem mestu, kjer je bila v gradnji v tem času slavna kraljeva kapela, Capilla Real, zraven stolnice, kjer bo v končni fazi tudi res počival. In tja bi ga želela odpeljati, ampak ne more, ker je noseča in na vsak način je bila čustveno, lahko mirno rečemo, povsem sesuta. To tudi prikazujejo številne slike iz 19. stoletja, ko je Ivana že mit in jo prikazuje, tako kot jo vidite tle v očeh, v obrazu, čisto blazno. In s Filipovim truplom, začuda ga nobeden ni dal ob vsem tem klistiranju iz oklepa, če malo kritiziramo to slikarstvo. Nočem niti razmišljati, kaj to pomeni, ampak kakorkoli, tule jo imate, nerodna slika sama po sebi, ampak posebej je važen ta psihični izraz norosti. In v tistem času so to čisto verjeli. Druga slika, prav tako z 19. stoletja, pa ona čisto blazna, čisto iz sebe, Filip pa, kot vidite na posteli, žezlo mu je padlo iz rok, to je tak simboličen element te slike. In tovrstnih slik je seveda še veliko. Tako je bilo par mesecev. Potem se je pa nenadoma, konec leta 1506, Ivana kot bi se prebudila iz nekega transa. Prevzela svoj položaj kraljice in dala povelja, ki so jih vsi pričakovali že pred meseci. Najprej je nagnala vse Flamce, vse tiste flamske svetovalce, ki jih je Filip sabo privlekel. Lahko si predstavljate, zdaj tiste blondinke šle zraven domov. Naznanila pa je tudi, da bo Filipovo truplo v skladu z njegovimi željami zdaj prenesla v Granado, čeprav visoko noseča. In tu se začenjajo slavne zgodbe, ki jih lepo prikazuje tale slika Franciska Pradilje, njenega potovanja s krsto preko cele Španije. S spremstvom je počasi potovala, menda so potovali samo po noči, ampak slikar je to dal v dnevno sliko, noči bi težko prikazal, samo po noči, ker je bila prepričana, da se vdova, ki je izgubila sonce svoje duše, ne sme nikoli več prikazati v sončni svetlobi.
kakorkoli. In kup čudnih zgodb kot to, ko so v enem ženskem samostanu se ustavili in je morala Krsta s Filipom ostati zunaj, ker so bile v samostanu ženske. Ampak lahko si predstavljamo, da so to ene čudne zgodbe, bolj kot kaj drugega. Je pa to slavna legenda o Ivani Blazni in njenem potovanju in tule, kot rečeno, imate vso v črnem. Tako je potovala, ampak prav daleč ni prišla. Govorimo o 2 mesecih ali pa mesecu pa pol potovanja. Januarja 1507 se ustavlja v slavnem kraju Torquemada in tam rodi hčerko Katarino, svojo zadnjo hčerko, in tam potem par mesecev ostane. Filipova krsta je ves ta čas morala biti na odru v cerkvi in Ivana je spet prepovedala, da se ji približa katerakoli ženska. Aprila se potem premakne na pot, ampak vmes se iz južne Italije, iz Neaplja, vrne domov njen oče Ferdinand Aragonski. Avgusta se srečata in snidenje bi lahko opisali kot prisrčno, če ne bi vedeli, kaj se bo zgodilo, kaj je sledilo. Ivana je namreč očetu prepustila regentstvo. To je po svoje razumljiva poteza, ženska poteza, poteza še vedno sorazmerno mlade ženske, matere, ki je nekaj pred tem rodila, ampak s tem dejanjem je bila zanj odpisana. Dobil je, kar je hotel, do nje bo sicer še nekaj časa spoštljiv, ampak počasi jo bo povsem odstranil od potencialne politične moči. Predtem pa jo je hotel še izkoristiti kot zunanje politični material. Kaj to pomeni? Ženska je uporabna v politiki predvsem zato, da jo poročiš. In Ivana je še mlada, je še plodna, torej bi jo lahko kam poročil. In kdo bi bil primeren za to? Najde primernega seveda. To je bil Henrik VII. Tudor. Ne 8., ampak njegov oče, Henrik VII. To je bilo leta 1508, ko o tem razmišlja. Tule imate 2 podobi, takrat že sorazmerno starega, če pogledate letnice, leto pred smrtjo je bilo to, bi on poročil svojo še vedno mlado hčerko z njim. Pričemer je zanimivo, da Ivanina mlajša sestra je pa poročena z njegovim sinom. To bi bilo potem pomenilo tudi zelo zanimive odnose. Na srečo do tega ni prišlo, na Ivanino izrecno protestiranje. Tule imate še bolj kruto podobo, torej posmrtno masko Henrika VII., kot rečeno leto kasneje umrl, in še vedno mlado Ivano Blazno. Lahko pa sicer na tej tablici pogledate, ne? Katarina Aragonska, torej mlajša sestra Ivane Blazne, ja? Le par let mlajša se je poročila s Henrikom VIII., sinom Henrika VII., ki ga je oče njej ponujal v zakon. Zakaj bi to pomenilo? Da bi Ivana postala mačeha svoji sestri. Ja? In ona bi postala, tašča bi postala svoji sestri, bila bi Henrikova tašča. Mislim, zanimiva razmerja, pri čemer bi bila tudi Henrikova svakinja. Ja. Lahko nadaljujete sami doma s tem listom razmišljati, kdo bi bil komu kaj, če bi do te poroke prišel. Ampak do poroke ne pride. Ivana absolutno protestira, je pa ideja, ki jo je Ferdinand ob tem imel, čisto logična. Kaj namreč s tem naredi? Uporabi svojo hčerko, kot sem rekel, kot zunanje politični material in spravi jo ven iz Španije. Ne bomo več konkurenca, kar mu je do zdaj bila, ker mu je ona ga imenovala za regenta. Kakorkoli, Ferdinand je videl, da ne bo šlo zlepa, in če ne bo šlo zlepa, bo šlo pa zgrda. Hoče se je odkrižati. In odkriža se na ta način, da ji ukaže hčerki, da se mora preseliti. Sliko sem vam še hotel pokazati, to je mlajša sestra Katarina Aragonska, to je pa Henrik VIII., to zgodbo bolje poznate.
Torej, oče hčerki ukaže, da se more preseliti v mesto Tordesillas, mesto, ki je bilo bolj trdnjava kot kaj drugega, kjer bo na varnem, oziroma kjer bo zastražena, oziroma kjer bo Ferdinand na varnem pred njo. Če bi namreč bilo kastilsko plemstvo kadarkoli nezadovoljno z njim, kot aragonskim vladarjem, bi se moralo obrniti le na njo. Tako da je bolj varno jo bilo imeti pod kontrolo, nedosegljivo komorkoli, ampak ona se upira. Ker se upira, ji vzamejo sina Ferdinanda. In tu nekje je Ivana v teh borbah z očetom morala spoznati, da je ta zvabil v past, da mu je na poti in da je on njen veliki sovražnik. In to dejanje, to spoznanje jo mogoče dejansko pahne v blaznost. Namreč v tem času, ko je torej morala v Tordesillas, ki je sicer danes čisto simpatično mesto, da se razumemo, leži pa tule gor blizu Valladolida v severnem delu Španije. V tem času, ko je torej morala v Tordesillas, zvemo oziroma dobimo prve opise njenih ravnanj, ki so dejansko odraz neke psihoze ali duševnih bolečin. Vse, kar je do sedaj bila nora, smo lahko razložili. Nora je bila kaj? Bila je ljubosumna. Nora je bila kaj? Hotla je vladati, ker je oblast pripadala in podobno. Sedaj pa dejansko se začnejo poročila, ki so čudna, o napadalnosti zoper samo sebe. Ne sicer v smislu samomora, zato je bila preveč globoko verna, ampak začne se zanemarjati. Zvemo, da se ne umiva, da se ne preoblači, da spi na tleh in od tega je menda hudo zbolela in se komaj pobrala. Ferdinand pa na vsak način doseže, da so jo zvlekli v Tordesillas, mimogrede stara je 30 let in v tej ječi bo životarila še pol stoletja. Ja. Mimogrede, kot zgodovinar moram omeniti, če smo že v Tordesillasu, še nekaj, kar z Ivano nima nobene zveze, je pa slavno. To je sporazum iz Tordesillasa iz leta 1494. Namreč, ko je bila Ivana še deklica in še njena usoda negotova in za Filipa Lepega še nič ni vedela, so v Tordesillasu sklenili pogodbo med Španijo in Portugalsko. Pogodbo, ki naj bi razrešila konflikte glede delitve sveta med tema dvema tedanjima pomorskima velesilama. Torej, ki bi razrešila konflikte, komu kaj pripada, potem ko so portugalski mornarji odkrivali svet in Španci po Kolumbu odkrivali svet. Gre za pogajanje o lastništvu nad svetom, ki ga je treba šele raziskati. In dejansko so svet razdelili glede na tole črtkano, to je sporazum iz Tordesillasa in vse, kar je, se pravi, zahodno od te črte, če niso vedeli, koliko tega je špansko. Vse, kar je vzhodno od te črte, je portugalsko, ampak tudi to niso vedeli, koliko tega je. In to je eden od ključnih sporazumov, da tako rečemo. To je bil predlog španskega papeža Aleksandra VI. Borge in enostavno črto so potegnili 500 km zahodno od Kapverdskega otočja, ampak za Portugalce je bilo to rahlo neugodno. Če pogledate, kaj bi oni dobili od Južne Amerike? En košček Brazilije, ne? Na kar Portugalci malo jokajo in pravijo, da nimajo zadosti prostora, kar je trapast, ampak pravijo, da rabijo več prostora za ladje, da ujamejo tok, ki iz Južne Amerike zavije nazaj proti Evropi in potem so to črto, kot vidite tule, malo prestavili. To je potem bil ta drug sporazum, ta Tordesiljaški, pa še potem malo zamaknili in v končni fazi dobimo to razmerje med kolonijami. To so španske kolonije, z rdečo naznačene in Španija, to so pa portugalske kolonije. In kot vidite, ta malo lepši kos Južne Amerike in pripadal in to je približno današnja Brazilija. Zdaj, kasneje bojo v to igro vstopile še Anglija, Nizozemska, Francija in nobeden ne bo te črte upošteval, ampak v 16. stoletju je bilo pa to pomembno. Tu imate še enkrat prikazano, kaj bi moralo pač biti portugalskega po tem sporazumu in to je dejansko del Brazilije. To je pa zemljevid iz tistega časa, malo bolj zmeden je, ker pač kot rečeno, kaj točno je tisto, kar je špansko in kar ni več portugalsko,
Južna Amerika, torej ni bilo čisto jasno še v tem trenutku. Dobro, če gremo nazaj k Ivani. Ivano so v Tordesiljasu zaprli v nekdanjo palačo, v tem času samostan Santa Clara. Lepa arhitektura nad reko, ampak njeno življenje v tej arhitekturi je bilo verjetno vse prej kot prijetno. Arhitektura je po eni strani špansko-renesančna, po drugi strani imate pa ogromno prostorov, kot je tale portal, ki so oblikovani v slogu, ki se imenuje mudehar. To je slog, ki oponaša maorske elemente. Ampak to je krščanska arhitektura, ne maorska, ampak oponaša pa te značilne krasilne elemente, kot jih poznamo v glavnem iz južne Španije, pa Maroka in tako naprej. Tole recimo kapela, kjer je ona lahko hodila k maši. To je torej ambient, danes delno spremenjen tudi v muzej. Ni pa čisto jasno, kateri od teh prostorov so bili dejansko tisti, v katerih je ona živela, ker je pač vmes toliko stoletij, ampak lahko si predstavljamo, da je to mogoče prostor, kot je tale. Tu je njen oče določil enega strogega ječarja, Luis Ferrera je bil to, in ta je na njo pazil, predvsem je morala ostati živa. Tisto, ko se je rekel, da se je zanemarjala, to je bilo treba paziti, da ne bi zares zbolela, ker če Ivana umre, Ferdinand več ne bo vladal Kastiliji. Potem on je bil regent v njenem imenu. Zaradi tega je morala ostati živa in ni smelo biti nič hudega, obenem pa ni smela imeti stikov z zunanjim svetom. Ob njej je ves čas tudi truplo njenega moža. Filipa še vedno niso pokopali. Ampak je bil spravljen v samostanu. Zdaj, kje, kako, kaj, niti ne vemo. Po 7 letih tega zaporništva v Tordesiljasu je Ferdinand II. Aragonski leta 1516 umrl. S tem je konec rodbine Trastamara. Ivani tega ni povedal nihče. Ivana je bila, kot je Ferdinand želel, zaprta, ločena od zunanjega sveta, čeprav je zdaj pravzaprav postala dedinja, ne le po materi, ampak tudi po očetu. In vse to, kar je na tem zemljevidu rdečega, je njeno. Celotna Španija, južna Italija, v končni fazi sem spadajo tudi še južnoameriške posesti. Ta zemljevid je majčkeno problematičen, ampak torej ne bi smelo biti španske, nizozemske zraven, to je malo kasneje, ampak kakorkoli. Ogromna posest bi bila torej za njena. Ona je dedinja vsega tega, ampak nobeden ji ni povedal. 2 od njenih sovražnikov, zatiralcev, sta bila mrtva. Njen mož in njen oče. Ostal pa je še njen sin, ki bo najhujši od vseh 3. Potem, ko je Ferdinand umrl, je ponovno postal Cisneros, zdaj že kardinal, regent. V tem trenutku med prebivalstvom Tordesiljasa pride do upora in Ivano so rešili ujetništva. Človek se samo vpraša, kje so bili do sedaj. Prebivalci so javno prebičali Ivanine ječarje in jo pripeljali ven kot novo kraljico. Ampak na drugem koncu Evrope, v Bruslju, so tudi razglasili kralja. Sicer mladega Ivaninega sina Karla, ki je bil star komaj 16 let. To odločanje je šlo še mimo Špancev in španske plemiče je to razjezilo, če se imamo svojo vladarico. Plemstvo je bilo pa sicer razdvojeno med materjo in sinom. Kardinal Cisneros priporoča mladega Karla. Karlu pa svetujejo, naj gre do matere in naj jo poskuša pregovoriti, da uradno privoli v njegovo regentstvo. In Karl se 4. novembra 1516 res sreča s svojo materjo. Obišče jo v Tordesiljasu. Takole si lahko spet za eno sliko iz 19. stoletja ta zapor v Tordesiljasu predstavljamo. Tule imate Ivano za njeno hčerko Katalino, s katero živita skupaj v teh prostorih. Tule od zadaj, mimogrede, se sicer ne vidi najbolje, je prehod v sosednjo sobo, ki je tako kot kapela, tam je Filipova krsta, na
v originalni sliki se malo bolje vidi, tu se komaj da kaj čuti. Potem pa neki 2 služabnici in to je njeno življenje. Zdaj to ni ravno zapora, ne? To niso kamnita tla, pa kruh, pa voda, ampak vseeno bila je zapornica, čeprav je bila dedinja in bi lahko postala kraljica vse Španije. Karl, mladi Karl, takole zgleda, mladenič, jo obišče. Njen najstarejši sin, če se spomnite, tule imate otroke od Ivane in Filipa. Eleonora je bila najstarejša, potem sledi Karl, potem Izabela, Ferdinand in Katarina, oziroma Marija je še, ampak ni pravi vrstni red. Karl jo obišče skupaj s starejšo sestro Eleonoro. Z materjo se niso videli že 11 let. Niso se videli, odkar sta oba starša odpotovala v Španijo, da bi prevzela kastilsko dediščino. Karl in Leonora sta bila takrat stara le 6 in 8 let. O tem srečanju imamo več virov, ki opisujejo tako pristno srečanje, mati jo pozdravi, kako sta zrastla, dobrodošla in tako naprej. Vsekakor ni v tem srečanju nobenega opisa, ki bi deloval kakorkoli, kako ne rečem, kot da je nekdo od te trojice nor, blazen. Obisk pa je bil uspešen in Ivana blazna imenuje svojega sina Karla za regenta. Ampak ustno imenuje. Zdaj, zakaj je to naredila, ni čisto jasno, ampak je naredila. Vendar Karl pri tem prevzemu oblasti ni bil ravno spreten. Ravnal je enako trapasto kot njegov oče, Filip Lepi. Preveč mogočno, Španci so bili jasno ponosni, on je začel preveč odločno prevzemati oblast, en kup nizozemskih svetovalcev je imel, ki jih je špansko plemstvo sovražilo in dobil je prisego sicer, ampak prisego samo pod pogojem, prisego kot vladarju, pod pogojem, da se Ivani ne bi vrnilo duševno zdravje, ker če se ji bo vrnilo duševno zdravje, bo on oblast nad Kastiljo izgubil. Kaj pa to pomeni? To pa pomeni, da če bo kdorkoli ugotovil, da Ivana v resnici ni blazna, Karl izgubi oblast. Torej mora Karl zdaj poskrbeti, da nihče ne zve, da njegova mati ni nora, kot se je zdelo, to pa pomeni, da je mora imeti pod kontrolo, to pa pomeni, da bo Ivana še naprej ostala zaprta. Od matere je poskušal odpeljati oziroma jo rešiti ujetništva svojo sestro Katarino, ampak mati protestira, tako da Katarina ostane ob svoji materi. Ampak pomembna stvar, Ivana ni ničesar podpisala. Ni podpisala, da imenuje svojega sina za karkoli, šlo je za usten dogovor in sin je dobil sicer prisego, ampak plemstva vendar ni bilo nič pisno od strani matere izdanega. Kakorkoli, Ivana ostane ujeta v Tordesiljasu, njen sin, novi španski kralj, Carlos I., Karl I., ji da na razpolago, kot se uradno reče, 300 oboroženih vojakov. Vemo zakaj. Teh 300 vojakov je moralo varovati, da nihče do njegove matere ni prišel. Ivana je torej ostala zaprta, Karl pa začne z eno surovostjo vladati Španiji, pri čemer je bil to 16-leten fant, neizkušen najstnik, ki je bil pod vplivom flamskih svetovalcev, ki se ni ujel Španci, ki ni znal špansko še takrat in skratka ni ravno pozitivna oseba. Bilo mu je pa jasno, da do materine smrti bo sovladar. Mati je formalno vladarica, ampak ker je, kot rečeno, v očeh ljudi blazna, bo sin regent. Na nekoga smo pa ves ta čas pozabili. Pravzaprav od zadnjič ga nismo več omenili. Cesar Maksimilijan je seveda še vedno živ. Cesar Maksimilijan, ki je svojega sina Filipa Lepega
poročil z Ivano Blazno, cesar Maksimilijan, ki je zdaj bil vesel množice vnukov, ki se rojevajo, cesar Maksimilijan, ki je zdaj z navdušenjem gotovo videl svojega vnuka Karla, najstarejšega vnuka, kako je prišel na španski prestol. Maksimilijan je imel težave proti koncu življenja, en kup težav. Pojavi se Martin Luther, recimo, pojavijo se konflikti v državi, različne vere in s tem se je moral še vse on spopadati. Maksimilijan je imel divje ideje, kako bo rešil svet. Med drugim, ena najbolj zabavnih, se meni zdi zabavna ideja, on je vedel, da cerkev potrebuje reformo. In njegova ideja je bila v eni fazi, da bi se pustil izvoliti za papeža in da bi tako bil on tako cesar kot papež in bi z obeh funkcij lahko izvedel ustrezne reforme. To je bila precej nenavadna ideja. Proti koncu je bil tudi že bolan, zadela ga je nalažja kap. Predvsem je imel pa veliko dela, ko je urejal, da bojo njegovega naslednika, torej njegovega vnuka Karla V. Izvolili za naslednika na cesarskem prestolu. To meni, da je moral ogromno podkupovati, pri tem si je izposojal ogromne vsote denarja, pri fugarjih seveda, ker je bil že tako zadolžen in življenje je postalo vedno bolj težko. 1518 se je hotel vrniti nazaj v Innsbruck, ampak tudi v Innsbrucku ni bil več dobrodošel. Bil je zadolžen. In ko se je vračal v Innsbruck, ko so hoteli denar od njega, je bil užaljen in na mesto Innsbruck se je odpravil proti spodnji Avstriji, proti Dunaju. Že lep čas ni več na konju sedel, ampak so ga nosili v nosilnici in na poti ga je zadela kap. Ampak se ni hotel vrniti nazaj v Innsbruck, nesli so ga naprej in tule v kraju Wels, v zgornji Avstriji se je njegova pot končala. Na gradu Wels, bojda za temle oknom v tej sobani, je Maksimilijan I. umrl. Bil je premišljen človek, čeprav je bil, kot sem vam zadnjič opisoval, človek, ki je bil vihrav, ampak poskrbel je za eno stvar, za katero je človek fajn, če poskrbiš, preden umreš. To je za grob. Ker če imaš po smrti še s tem težave, je to kar precej nerodno. Ne? Maksimilijan je na to mislil in si je dal urediti, kot gotovo veste, en fantastičen grob. V Innsbrucku, v Hofkirche, torej dvorni cerkvi, je dal postaviti en orjaški sarkofag s kipom svojim gor. Pa ne le z njegovim kipom, ampak okrog na obeh straneh stoji častna straža. Velike zgodovinske osebnosti preteklosti in njegovega časa. Tako bi recimo dva od njegovih prednikov burgundskih mu držala častno stražo. Ampak na koncu ga niso sem pokopali. Naročil je, da ga pokopljejo v Wiener Neustadt, južno od Dunaja, tam, kjer je bil tudi rojen, v grajski kapeli. Naročil je, da ga torej pokopljejo tam, kjer se je njegova življenjska pot končala. In dejansko so ga pokopali pod oltarjem. To je danes v tej kapeli lepo naznačeno. Čist preprost grob, brez kakršnekoli pompoznosti. Maksimilijan je bil na koncu sploh strog. Naročil je, naj ga pred pokopom celega obrijejo, celo telo, izbijejo vse zobe ter oblečejo v preprosto belo mrtvaško srajco. In takega so ga potem pokopali. Skoraj vsega. Samo ene stvari niso smeli pokopati. To je njegovo srce. Njegovo srce so morali prenesti daleč stran v Bruges in ga pokopati v sarkofag, v katerem je počivala Marija Burgundska, njegova prva ljubljena žena. To je ta zgodba. Ampak cesar je mrtev. Kaj to pomeni? Treba bo izvoliti novega cesarja. To pa ni bilo ravno enostavno. Kot sem vam zadnjič že mimogrede pripovedoval, je to povezano z financami in to, da bo Karl prevzel cesarsko krono, ni bilo tako samoumevno. Imel je pa močno konkurenco. Za cesarja kandidirata tudi Henrik VIII. Angleški in Franc I. Francoski, torej angleški in francoski kralj. Dobro, za Henrika je bil to bolj šov.
Franc je mislil pa resno, ker se boji drugače tega habsburškega oklepa, Španija na eni strani in cesarstvo na drugi strani. Ampak v končni fazi mu ni uspelo, oziroma je uspelo vendarle Karlu V., ki je medtem bil, kot smo rekli, španski kralj Carlos I., zdaj je postal pa cesar Karl V. S tem se ustvarila ena orjaška država, oziroma se je z njim povezala ena orjaška država, ampak da je postal cesar, je moral pa dobiti ogromno denarja. In del tega denarja, del podkupnine za volilne kneze je prišel tudi iz Španije. Karl je začel Španijo izčrpavati. In v Španiji se mu uprejo. 1520 se upre Toledo. In situacija je bila zanj skrajno nevarna. Uporniki so namreč v Karlovi odsotnosti razglasili Ivano za zakonito vladarico in jo kleče pozivali, da uveljavi svoje pravice. Zdaj, da ne bomo zdaj razumeli tega preveč romantično ali ne vem, kot da so spoznali, da je ona prava vladarica ali karkoli podobnega, vse preko to. Uporniki so verjetno mislili, da bo Ivana kot ženska oseba, s katero bo lažje manipulirati, kjer bo lažje dosegli svoje, ker Karl je, kot rečeno, začel zahtevati preveč davkov. In Karlov odposlanik v Španiji, Karlo piše, pravi, če bo podpisala en sam dokument, bo vašega španskega kraljevanja konec. Torej, Ivana je imela ponovno možnost, da kaj naredi, ampak ni naredila, ni podpisala. Ni mogoče, najbolj logično bi bilo, če smemo o tem razmišljati logično, torej v tem primeru ona seveda ni blazna, ampak zakaj ni podpisala česarkoli? Ker bi sicer legitimirala te upornike zoper kraljevo krono. Karl na drugi strani je nastopil, zdaj lahko pokažemo že malo kasnejši portret, torej ni bil ravno lep kot oče, to moramo kar reči, ampak ne bomo zdaj tako govorili. Odločeno nastopi, upornike uničujoče porazi in ta poraz je bil konec za Ivano in konec za Španijo. Če ne prerečem, kaj mislim s tem za Španijo. Španija je s tem postala del Karlove evropske, del skupka dežel, ki so pripadali Karlu znotraj Evrope, tako bomo rekel. Torej celotna Španija, južna Italija, Milano, nizozemske dežele oziroma dedične, ki je imel po burgundskih, in celotna centralna Evropa, in še bodo širili v to smer posesti. Skratka, ogromne posesti so to, ki jim on zdaj vlada. Na drugi strani Atlantika so seveda še vse kolonije. Karl se bo začel iti razne vojne, vojne proti nasprotnikom, proti Franciji, proti Turkom, in vse to bo izčrpavalo vse te dežele, vključno Španijo. Konec je pa tudi za Ivano. Zakaj konec? Ivana bo še naprej zaprta v samostanu Santa Clara v Tordesiljasu. Ko je bil upor zoper Karla premagan, je bila zaprta že 12 let. Ampak to je šele prva tretjina njenega trpljenja. Še 34 let bo životarila v ječi. Njen kruti ječar, ki ga je verjetno določil sin, jo je začel zapirati v sobo brez svetlobe, vsaj za nekaj časa. In lahko si predstavljamo, da je v tej fazi Ivana, če do sedaj ni, je pa zdaj zares znorela. V tem času imamo poročila, kako se iz njene celice včasih sliši pošasten smeh. Več, mogoče na srečo, ne izvemo. Vemo, da je Karl mater tu pa tam obiskal. Sprašujemo pa se, koliko je ona vedela, koliko je bila nora ali ne nora, kaj se pravzaprav z njo dogaja. Zdi se, da tudi hčerka Karlova sestra, Katarina, torej Ivanina hčerka in Karlova sestra, tega ni vedela. Obstaja eno pismo, v katerem je pisala Karlu in ga rotila, da materi preprečujejo tudi to, da bi se sprehajala po hodniku ob reki, da bi se osvežila v veliki dvorani. Očitno si Katarina ni mogla predstavljati, da bi se vse to dogajalo po volji cesarja
njenega brata, Ivaninega sina. Ampak življenje je teklo dalje, desetletja še. 22. aprila 1555 šele je Ivana umrla. Čeprav je živela v nemogočih razmerah in domnevno nora. Preživela je vse svoje brate in sestre, preživela je eno svojo hčerko, večina njenih otrok pa bo umrlo le 3 leta za njo. Le Ferdinand jo je preživel za 9 let in najmlajša Katarina, ki je bila skupaj z njo zaprta, jo je preživela za 25 let. Če svet pogledamo na to genealoško tablico, tule jo imate in kot rečeno, Eleonora umre leta 58, enako Karl, potem Ferdinand jo za nekaj let preživi, kot smo rekli, Marija Madžarska umre isto leta 58. Torej, preživela je skoraj vse, ali pa živela skoraj enako kot naslednja generacija, čeprav je živela v nemogočih razmerah. Njena pot pa se konča tam, oziroma tako, kot je želela, konča se s pokopom v kraljevi kapeli v Granadi, kjer počiva končno in zavečno s svojim možem Filipom Lepim. Ob tem nagrobniku, oziroma ob tem grobu, sosednji grob v to smer, sta pa pokopana njena starša Ferdinand in Izabela. Tu imate še en detajl njenega nagrobnika. Ampak za konec se vprašajmo nekaj, kar je zelo zanimivo. Zakaj je živela tako dolgo? Filip, njen mož, in Ferdinand, njen oče, sta jo potrebovala živo, da sta lahko vladala v njenem imenu. Karlu, njenemu sinu, pa bi bolj koristila mrtva. Zdaj, to vprašanje je težko. Govorimo o vprašanju, zakaj jo je on pustil pri življenju. No in tu najdemo eno zanimivo teorijo, ki pa je zgolj teorija. To je vprašanje, ki bi mu tudi lahko rekli, kdo je tu bolj nor. Ivana je Karla menda rodila med neko slavnostjo na stranišču. Ko je bil star 6 let, ga je zavedno zapustila, prav tako njegov oče, ki je vmes umrl. Za Karla vemo, da je vse življenje neukrotljivo jedel, da ni bil nikoli sit. In vprašanje, je poskušal s hrano zapolniti veliko praznino, čustveno praznino. Je mogoče Ivanino trpljenje pod sinom maščevanje njenega zbeganega, neljubljenega otroka? Kar je drzna teorija, je špekulacija, ampak tudi o Ivani so marsikaj špekulirali. Problem je tudi v tem, da njeno ravnanje z sinom ni drugačno od ravnanja drugih mater z njihovimi sinovi. Pa vendar je Ivana tako bila nekoliko izven svojega časa, anahronistična s svojimi čustvi, z ljubosumjem, in mogoče je tak tudi Karl. Sta si bila s Karlom mogoče podobna v neki psihični neuravnovešenosti, če sprejmemo, da je Ivana seveda nora. Namreč Karl je nedvomno imel psihične težave, to vemo, ampak ker je on španski kralj, Karl I, ker je on cesar, Karl V, ker je najbolj vpliven človek svojega časa v Evropi, se temu ni reklo norost, temu se je reklo melanholija. In melanholija je bila takrat popularna. Bi lahko to melanholijo nadgradili in govorili o depresiji? Težko rečemo. Namreč, tako kot so Ivanino norost, v narekovajih, poudarjali iz političnih razlogov, so Karlovo gotovo skrivali. Vse je šlo vendar za vladarja. Vprašanje, ki sem ga na začetku postavil, je bilo vprašanje norosti Ivane, Ivanine blaznosti. Je torej Ivana bila nora, lahko o njej govorimo kot o nori ženski? Zdaj, diagnozo postaviti na tako dolgo časovno razdaljo, pravijo, je nemogoče. Sploh glede na pristranskost virov in glede na to, da so imeli mnogi politične koristi od tega, če je ona nora.
Je bila nora na začetku? Zdi se, da ne. Je bila blazna, ko je oče razglasil za blazno, ko se je hotel polastiti njenega prestola. Je bila blazna dolga desetletja, potem, ko je imel sin zaprto. Zdaj, končnega odgovora ni, ampak na koncu si lahko predstavljamo, da v resnici je zblaznela. Ampak ta blaznost je nekaj relativnega. Sploh, če njeno blaznost primerjamo z blaznimi moškimi. V 20. stoletju imamo nekaj lepih primerkov blaznih moških. Če omenim Adolfa Hitlerja ali pa Josifa Visarionoviča Džugašvilija Stalina. Če ta dva omenim, lahko rečemo, da je Ivana pravzaprav neverjetno bistra, celo vzgled duševnega zdravja. Tako da ne vem, če lahko govorimo o blaznosti. Je pa še ena teorija. Predstavljajte si, da Ivana ni Ivana, ampak je Ivana Ivan, moški. Če bi bila Ivana Ivan, bi ta Ivan podedoval veliko državo. In njena, oziroma njegova žena, recimo i Filipa Lepa, bi se zagotovo varovala tega, da bi svojega moža Ivana varala oziroma povzročila slabo voljo z nezvestobo. In ne očetu tega Ivana, ne sinu, še najmanj pa soprogi Filipi Lepi, bi prišlo na misel, da bi poskušali temu Ivanu oporekati dediščino in oblast. Odgovor na vprašanje, je bila Ivana nora, bi se tako lahko glasilo, pa tudi to je seveda samo hipoteza. Ne, Ivana ni bila nora. Dovolj je bilo, da je bila ženska. In zato so jo razglasili za blazno. Postala je španski mit, postala je lik iz romanov, postala je lik iz filmov. Tule imate nekaj podob iz 2 filmov iz zadnjega desetletja ali nekaj takega, ki to obravnavajo. In postala je tudi tema, ki se znajde na predavanju v Habsburžanih. Čeprav ni bila Habsburžanka. Je pa ona s svojimi geni, kakršnikoli so že, bolj ali manj blaznimi, postala oziroma je prednica vseh, ki bodo na teh predavanjih v nadaljevanju omenjeni. Zgodbo o njeni domnevni blaznosti se pa sicer naše nocojšnje srečanje zaključuje. Hvala za pozornost.